Naber je svoj nastop na Evroviziji ocenil s presežniki. Z nastopom sem absolutno zadovoljen. Dal sem svoj maksimum, nimam nobenih pripomb, ne bi spremenil niti sekunde, saj sem svoj nastop natreniral do potankosti, ne vem, kaj bi še lahko spremenil oziroma izboljšal. Tudi za oder, lučke, kadre in zvok smo pripeljali v Ukrajino celo ekipo in prireditelji so upoštevali vse naše predloge, glede tega nimam nobenih pripomb. Poglejmo še enkrat sinočni nastop. Very kind, but I made up my mind. Now I'm about to leave you all behind. I'm feeling so alone, turning down my tone. Before the rise of sun, I will be gone. On my Ponovno pozdravljeni v studiu. Zdaj Slovenija je sinoči ostala brez evrovizijskega finala. Omar Naber je nekako obstal v polfinalu. Pravi, da ne bi spremenil svojega nastopa. Ostanemo v tolažbo le, da je bil dvakrat na Evroviziji, seveda se ni uvrstil finale, tako da v soboto Slovenije v sobotnem finalu ne bo. Bojan, ti si bolj strokovnjak za te dogodke, pa me zanima, kakšno je tvoje mnenje, v bistvu, kakšna je bila pravzaprav možnost, da se Slovenija sploh uvrsti v finale? Ja, zdaj moram jaz reči, da nisem vedel, da sem jaz tako za te dogodke, ampak jaz sem včeraj gledal ta polfinale, pa ne v celoti, ker sem kombiniral z nogometno tekmo Juventus-Monako, ne, in moram reči, da se mi zdi, da to ima Omar Naber verjetno prav, no, on je res korektno opravil svoj nastop. Omar Naber je dober pevec, ne, to odpeval je res dober, ni fušal, velika večina včeraj nastopajočih je fušala, pa ne samo po mojem mnenju, ampak to, da nismo prišli naprej, pa nič ni kaj posebej presenetljivega, ne. Mi se pač enostavno moramo na nek način sprijazniti, da je očitno naš slovenski okus, glasbeni okus nekoliko drugačen od velike večine evropskega okusa, da je veliko večino točk, ki smo jih mi dobivali doslej na Eurosongu, smo dobivali od držav bivše Jugoslavije. Tako da, če mi recimo nekoga obtožujemo, da se gre neke kupčkane in tako dalje in vse te stvari, potem moramo vedeti, da smo tudi sami na nek način kupčkali z Hrvati. Mi smo dali Hrvatom 12 točk, pa Hrvati so nam 12 točk in tako dalje. Tako da me pravzaprav ni nič presenetilo, mi je pa žal malo Omar Naber, da ni prišel naprej, ker mislim, da bi si v tej konkurenci včeraj to na nek način zaslužil. Zdaj, zmagoslavno so roke dvignili Moldavija, Azerbajdžan, Grčija, Švedska, Portugalska, Poljska, Armenija, Avstralija, Cipre in Belgija. Praznih rok so pa ostali Albanija, Gruzija, Črna Gora, Finska, Islandija, Češka, Latvija in žal tudi Slovenija, ki jo je zastopal Omar Naber s pesmijo On My Way, ki jo je napisal sam. Pod priredbo pa se je podpisal še Žiga Pirnat. Mogoče, Andreja, kako ti ocenjuješ Omarjev nastop, oziroma ki ga je sam pač ocenil z presežniki? Jaz se tukaj kar strinjam z Bojanom, kajti za Omarju lahko za nastop samo čestitam. Bil je popoln in predvsem tudi mi smo poslali v svet kandidata z zelo dobrim glasom. Na slovenski sceni, tukaj sicer so glasbeniki med sabo zelo različnih mnenj, ampak o eni stvari se pa strinjajo. Ima izvrsten glas, zelo lepo poje, tako da z moje strani čestitka. Jaz sem ga imela priložnost slišati v živo, tudi v našem studiu smo ga gostili, je zapel in ko je povedal, kako se pripravlja s celo ekipo, je tukaj, mislim, da res da vse od sebe. Malo bolj vidim to, da mislim, da ni imel dovolj take podpore, kar se tiče slovenske javnosti, kar tlele prej raztrgamo, in drugo, danes je to samo omenil, da mogoče niso toliko vložili v promocijo Slovenije, in če se konec koncev vprašamo, če gre res tukaj za eno kuhno v ozadju, kdo pa je Slovenija, kdo pa pozna, tako da mogoče bi bilo tudi to
nadaljno vprašanje. RTV Slovenija ima nekako roko čez nad tem, kar se dogaja na slovenski strani, ne, v evropske pesmi Evrovizije, ampak treba pač reči, da mi tu nismo nekako čisto nedolžni, bi lahko naredili več, ne, kot smo mogoče doslej. Ne. Miša Molk, recimo, dolgoletna urednica in razvedeljnega programa TV Slovenija je bila članica tega izvršnega komiteja, kako pač rečem, ne, pesmi Evrovizije. Ne. Imela nek določen vpliv, ne, v teh organih znotraj EBU-ja, to je ta Evropske zveze javnih televizij. Ne. Tako da vse te, kako bi ti izgovori, da neki države kupčkajo med sabo, pa da se gre neka igra in vse te lobiranje, vse te stvari, to bi vse mi lahko počeli. Če se že gremo Eurosong in sami ugotavljamo, da je to sestavni del Eurosonga, pač moramo to početi. Ne. Samo koliko smo neuspešni pri Tiranu, ne, ali pa ne vem, bog ne daj, kaj se bo zgodilo pri arbitraži, ne, tako smo pač tukaj na nekem tankem ledu in če se to greš, se moraš pač iti, to je popolnoma jasno. Treba je vložiti nekaj denarja, ne? Treba je imeti dobro pesem, tukaj mislim, da smo imeli dobro pesem, treba je imeti dobrega pevca, tukaj smo imeli dobrega pevca, včasih smo res veliko falili, ne? Pri tem, koga smo pošiljali na Eurovizijo, ampak tukaj smo se imeli in če greš to, je pač treba dati nek denar, plačati lobiste in se pač iti to igro. Ja, to je res, to je tudi Naber je rekel, da je, mislim, je omenil to promocijo. Ne, so pa rekli, ko sem se pogovarjala z Marjanom Galuničem, da na televiziji nimajo ravno toliko sredstev, kot so včasih imeli za samo izvedbo, za promocijo in tako naprej. Sem se pogovarjala z njim. To je vprašanje tudi zdaj, da, kaj ti je povedal Galunič, ker trenutno, koliko jaz vem, poteka revizija teh finančnih sredstev za letošnje EMO, znotraj nadzornega odbora javne televizije, pa znotraj programskega sveta in tako dalje. Gre relativno veliko denarja, je pa vprašanje, kam gre. Jaz sem bil trikrat doslej na Eurosongu v vlogi novinarja, zdaj, ko vidim, katera ekipa stoji za Naberjem, ne, od zadaj, to je stalno ena in ista ekipa, ki očitno ni sposobna tam nič narediti. Ne. In pa konkretno sva se z Marjem pogovarjala v moji vdaji in je potem povedal, da so sredstva v primerjavi z minulimi leti tukaj res veliko manjša, ampak poskušajo posebno zelo veliko narediti. Ja, nisva pa govorila o številkah. Je pa seveda res, verjetno za pritrditi tu Naberju, da je pač Eurovizija nek širši dogodek kot le pevski festival. On misli sicer, da bi si zaslužil uvrstitev finale, se pa zaveda, da glasba na Euroviziji ni edini dejavnik in kot pravi po pravici povedano, nisem vedel, kaj pričakovati. Jasno je, da pri Euroviziji vse nepredvidljivo in da je uvrstitev nehvaležno napovedati. Dobro vemo, da na tem festivalu glasba ne igra edine vloge. Pripravljen sem bil na to, da ne pridem v finale. Smo majhna država in se ne moremo privoščiti, da čisto zares vzamemo vse tako resno, kot je naprimer za Azerbajdžan ali kdo drug. Pomembna je tudi promocija, kar smo govorili. In, mislim, da je dosti realno povedano. Treba vedeti, da Naber živi praktično pol svojega časa, recimo v Londonu, ne, da živi v tujini, da malo pozna, kaj se tam dogaja, tudi na glasbenem področju, pa tudi mogoče te zakulisne igre, tako da mislim, da je to dosti realno oceno. Ne. Samo res pa je, da pa hkrati pa mediji, ne, moram reči, da zelo nestrokovno poročajo o tem Eurosongu, da ustvarjajo kar naprej neka kako bi rekel, neka nerealna pričakovanja, ne, potem pa se nam v hipu zadeve sesujejo. Zdaj, seveda, verjetno smo tudi pač hendikepirani zaradi tega, ker smo pač mala država, ki nima nekega potencijala, ki bi lahko vplival z samim glasovanjem na izid in da je vendarle Bi pa rad, če mogoče dodal, Vlado, predno zaključiš to oddajo, da se meni osebno zdi popolnoma nesmiselno, da na pesmi Evrovizije nastopa Avstralija. Ja, to je in se pride celo v finale, mislim. Zdaj, nekateri so ga primerjali, da je on kombinacija Robbija Williamsa in pa Jimmyja. Mislim, ne vem, če je to glih posrečeno. Ampak Vlada, mislim pa, da lahko rečemo, da smo lahko v Sloveniji ponosni, da smo poslali zelo dobrega pevca in sam nastopček, ko gledamo, je izredno profesionalen. Pa tudi Robbie Williams mislim, da še ni zmagal na Euroviziji. Ja, kaj mislite, da bi se morali v bodoče, sploh če vidimo, da nimamo možnosti oziroma da se odrečemo da se nacionalka
odreče temu stroško. Hrvati so enkrat to naredili, ne? Hrvati so to naredili, zdaj kam jih pelje, ne vem, ampak načeloma bi lahko tudi to razmislili, čeprav jaz mislim, da takih stvari treba sodelovati. No. Kaj pa, kako še mogoče to, ker smo to temo tudi že enkrat obdelovali v faktorju, kako ocenjujete dejstvo, da Rusija, da v bistvu niso pustili ruski pevki nastopiti na Evroviziji in da Rusija potem ni prenašala Eurovizije in da je prišlo pravzaprav do nekega meddržavnega spora. Koliko se jaz spomnim, sta takrat imela Sebastian Jovetič, ne, in pa Tino Mamić povsem različni mnenji, drži tako? Ja, to je pa res. Mislim, da se še zdaj nisem odločil na čigavi strani. No. Okay. Bom razmislil do prihodnjega tedna. Dobro, pustimo, ostanimo pri tem. Jaz se vam seveda zahvaljujem za sodelovanje na nocojšnji oddaji Faktor, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, hvala, ker ste bili nocoj z nami. Resnica boli, komentarji še bolj, pa saj že veste, ni vseeno, kdo kaj reče. Lahko noč.